Hejla, ponovno pozdravljene na mojem kanalu. Danes je pred vami nagradna igra. Za en izdelek, ki vas bo osrečeval celi december in potem osrečeval z uporabo še naprej. Gre za adventni kolendar Makeup Revolution, kar ste že razbrali iz naslova videa, seveda. Super kolendar, verjamem, da zelo zaželjen. Jaz ga seveda zdaj ne bom odpirala, ampak vam bom v nadaljevanju videa povedala, kaj so pogoji za sodelovanje. Kot sem uvodoma povedala, je tukaj nagradna igra. Nagrada je Makeup Revolution adventni kolendar. Kakšna je njegova vsebina? Jaz vam zdaj seveda tega ne bom odpirala, kot sem rekla, ker boste to lahko naredile same. Je pa noter 6 šminkic, 2 highlighterja, balzam, anti-shine balm piše, 4 copiči, 2 highlighterja, 2 lip glossa, 1 bronzer, 1 eye primer, mini eyeshadow palette, strawberry balms, ogledalce, liquid highlighter pa ena paletka. Lahko si pogledate na strani ličila.si, kjer ta kolendar tudi prodajajo. Kaj v bistvu lahko najdete v tem kolendarju? Tam je tudi vse opisano, narisano, tako da dajte si tam pogledati. Zdaj pa tak. Nagradna igra se začenja seveda z trenutkom objave tega videa. Kaj morate storiti? Naročiti se morate seveda na moj kanal. Naročiti zato, da boste videli moje videe in pa seveda naročiti zato, da boste videli tudi, kdo je nagrajenka te nagradne igre. Spodaj v komentar mi napišite, kakšne videe si želite gledati v letu 2019 od mene. Mi je bilo malo v pomoč, da bom vedela, kaj snemati. Zdaj tiste klasične videe, nekaj sem jih že posnela, ko skozi dobivam prošnje za njih, tako da dajte pogled, kaj sem že posnela, da ne pač se ne ponavljam. Tako da to je v bistvu to. Naročite se na moj kanal, dajte mi napisati spodaj nek komentar in v komentar obvezno dodajte svoj mail naslov. Ker bom na ta mail naslov obvestila nagrajenko, ki bo nagrado dobila, ker verjamem, da je tukaj včasih težko slediti, ker ne bom snemala ekstra videa, verjetno zato, da pač razglasim nagrajenko, ampak jo bom napisala kar spodaj. Tako da dajte postiče vaš e-mail naslov, kamor vas lahko obvestim, da ste pač prejeli nagradico. Tako da kot se nekaj, naročite se na kanal, napišite mi spodaj, kaj bi radi gledali od mene v letu 2019, pa napišite obvezno svoj mail naslov, pa lahko tudi označite pač kako kolegico, da je pač poveste, da je pač nagradna igra online. A ja, pa ne pozabite še mi slediti tudi na Instagramu, Nina s črtico spodaj Space. Bom ful vesela, ker bo je tudi tam kakšne nagradne igre za etikom decembra, ki prihaja. To je to, želim vam vso srečo, nagradna igra pa traja do 30. novembra. 30. novembra, tako da razglasim nagrajenko, potem pa kako mi bo nagrajenka poslala na svoj naslov in potem tudi to odpošljem, tako da boste se lahko veselili celi december teh stvari. Ne pozabite se naročiti na moj kanal in se vidimo kmalu. Čau!